Pozdravljeni, ki ljubite planine, ponos slovenske domovine. Pozdravljeni, ki sem, kaj ste prispeli, za dom na dušo ni veseli, za dom, ki dobro ga spoznavate, nikdar nad njim ne obupavate. Čeprav so vrago roka trda, posega često v naša grda, dokler za dom nam bije žila, vsaka dokler se vloče kri po njih pretaka, ne bo goraz naših prilastila, nasprotnikov predrznih sil. Kot vrata ta oddajo pod boji, kamen, trdi, neomajni, tako še mi podimo v strani in kažemo, da smo Slovenci svoji.